Dež je sladko Istro s koprske promenade potisnil v zavetje dvorane Bonifika. In čeprav je bilo zunaj kislo, pripravljene dobrote niso bile nič manj sladke. Kaj ješ? Sahar kotico. In je fina? Ful. Vedno je vse v čokoladi v bistvu, to imam rada, ne? Vsako drugo leto nas popestri dež, ampak ne glede na to, se ponudniki prav tako lepo potrudijo pripraviti številne sladkosti in pripraviti lične stojnice. Na njih se najde za vsakogar nekaj. Dobrot je ogromno, preveč, da bi jih tudi največji sladkosnedi v enem dnevu poskusili vse. Je tri figovih balč, mignon, tipične istrske hroštole. Le solidne so ostale. Klasična baklava. In prav baklave so vsakoletni hit. Čeprav jih pripravijo ogromno, jih vsako leto zmanjka. Ljudje nas v redu sprejmejo, leto so nas prav iskali, ker so se ustrašili, da nas ni letos, glede na to, da je v dvorani. V zadnjem času so vse bolj priljubljene tudi nekoliko bolj zdrave slaščice. Do 45 stopinj nekako pripravljeno, ni pečeno, je brez jajc, brez moke. Svoj kotiček na sladki Istri pa imajo tudi sladka vina in piva. Obstaja velik spektar okusov piva. In med njimi so tudi sladka. To pomeni piva z dodatkom, višen, medu, čokolade. Lani nismo bili prisotni, zato ker nismo imeli sladkih vin. Letos smo se predstavili z našim sladkim muškatom. Odziv je dober. Tistim, ki se ne zadovoljijo samo z okušanjem, pa Sladka Istra ponuja še številne kulinarične delavnice in tečaje.